Jah, sem že rekel, igral bom tako dolg, dokler bom imel še vedno ta visok motiv za igranje košarko in jaz mislim, da prav ta motiv bo odločil, zato ker jaz mislim, da nima smisla igrati košarko, če ne greš v sezono z najvišjim motivom, ko si že začenil košarko. Se pravi, dokler bo ta motiv pri meni še obstajal, do takrat bom igral. Seveda, ob pogoju, da bo telo zdravje še vedno služilo. Po karieri pa trenerska kariera? Jah, seveda, to so sanje, ki bi se bilo res, se mi uresničilo še ene sanje, da bi bil recimo po trenerski karieri, še vrhunski, po igralski karieri vprosti še vrhunski trener. Nekaj se tudi govori, da smo morda še kdaj vidimo v teh prostorih vlogi selektorja. Morda, dajmo čase čas, seveda, do tega je še kar nekaj časa in gre tem bomo potem. Eto, zbo se najdeš, torej prvenstvo spremljamo tudi navijač, kakšne so možnosti naše reprezentance. Seveda. Zdaj, ko je Gogi potrdo, je kar malo nekaj euforije spet. Ja, jaz mislim, da jaz mislim, da je Gogi naredil pravilno odločitev, kajti lansko se je to celo sezono v Feniksu igral seveda na vrhunskem nivoju, tudi zaradi samozavesti, ki jo je pridobil na prejšnjem evropskem prvenstvu z reprezentanco in mislim, da bo imel še vedno dovolj počitka, da se pripravi tako na svetovno prvenstvo in tudi na naslednjo sezono v Feniksu. Kar se tiče reprezentance, jaz mislim, da je seveda za nami, starejšimi, prihajajo novi mladi igralci, ki upam, da bojo nosili dres reprezentance tako ponosno, ko sem ga nosil jaz in da bojo nosili še dres na kar parih prvenstvih, ki sledijo. Morate pa leto spremljala najbolj tudi žensko reprezentanco, kaj ne? Tudi, seveda. Žensko reprezentanco seveda bom spremljal z velikim zanimanjem in upam, da bojo tudi naredile zgodovinski uspeh in se vrstile prvič v zgodovini Slovenije na evropsko prvenstvo. Kako blizu je pa trenutek to, da bo na dresu ženski reprezentanci pisalo Lakovič, ne pa bo Ada? O tom kotom. Jaka bo je? Tri top trenutke tvoje v reprezentančni karieri, lahko izluščaš? Ja. Evropsko prvenstvo v Beogradu, zmaga nad Hrvati za olimpijske kvalifikacije. Potem recimo zmaga nad Hrvati v četrtfinalu na Poljskem spet za preboje med najboljši štiri, prvič v zgodovini Slovenije. Pa recimo, ajde, ena moja, trojka proti Italijanom v zadnji sekundi na evropskem prvenstvu v Španiji. Ja, kako bilo pa tebi recimo zdaj od leta, zadnje leta se mu recimo samo 2012 je bilo prosto poletje od 2006, recimo kako je bilo pa težko tebi, ker ni bilo nikoli prosto, zmeraj v bistvu je sezona kar trajala. Jah, v bistvu o tem nikoli nisem razmišljal, meni je bilo, lahko rečem, seveda, vrhunci sezone, Final Four, finala državnih prvenstv v najmočnejših evropskih ligah, seveda so bili eni vrhunci, ampak za me je bil vedno vrhunc, eden od zelo pomembnih vrhuncov, seveda zbor reprezentance in igranje za slovensko reprezentanco, tako da nikoli ni bilo težko, čeprav kdaj pa kdaj sem imel tudi probleme, potem v začetku sezone, tudi mogoče celo kdaj do polovice sezone, ampak to nikoli ni bil razlog, da ne bi prišel na reprezentanco in igral za reprezentanco. Jaz mislim, da tudi to, kar sem zdaj povedal, bi moglo biti vodilo tudi za mlajše igralce, ki bi moglo, tako kot sem prej rekel, imeti isti odnos do reprezentance in če bo temu tako, jaz mislim, da slovenska reprezentanca bo še vedno
v vrhu evropske in svetovne košarke. Da imajo, kako se ti zdaj opažil že v teh zadnjih letih pri teh mladih? Imajo tak odnos? Jaz mislim, da imajo. Seveda, zdaj košarka, profesionalizem, zdaj že s 15 leti fanti okrog z menedžeri hodijo. To se je malo spremenil, ta trend se je malo spremenil. Od takrat, ko sem bil jaz 18 let star, ampak jaz mislim, da večina fantov, ki zdaj igra v reprezentanci, ima ta odnos. Seveda, tukaj moram izpostaviti recimo igralce, ki so vedno bili na voljo reprezentanci, kot so Uroš Slokar, Gogi Dragić, ne nazadnje Rašo Nesterović, Boki Nagbar, ki bi poleg seveda moje malenkosti mogli biti vzgled mladim igralcem. Prej si v najlepših trenutkih govoril, kaj pa najtežji v reprezentanci? Najtežji? Poraz Srbije v polfinalu na Poljskem, mogoče neuvrstitev na olimpijske igre, in to je to. In mogoče kaj grenkega priokusa, ker nisi krovno recimo to z medaljo, tako kot recimo postal si evropski prvak klubski, pa je bil to en vrh, kaj pa reprezentanci, pa medalje, pa recimo pika ne manjka. Ja, seveda, to bi bilo vrhunsko, ampak ni vedno vse, kakor bi si mi želeli. Kljub temu, da ni bilo medalje, jaz mislim, da smo Slovenijo postavili v vrh evropske košarke in to, čeprav ni bilo medalje, jaz mislim, da je zelo velik pomen. Še več, kakor bi mogoče kdo ocenil. Poseben zaključek pa to domače prvenstvo. Seveda. Končati pač eno reprezentantsko kariero na domačih tleh je vedno lepo in še posebej na takem prvenstvu, kakor je bil ta v Sloveniji, ki je organizacijsko bil brezhiben, polne dvorane in kaj lepšega to. A se ti kdaj kakšen klub obranil, da ne bi smel za reprezentance igrati? Ne, ne, nikoli. Noben nikoli ni imel nič kakšnih, ni pogojeval z ničemer v nasprotnem, recimo mogoče še najboljši trener v Evropi. Ko sem začel za Panathinaikos igrati, Željko Obradović mi je takrat rekel, se še zdaj spomnim, da seveda v srbščini, ampak rekel, da ti kdaj ne prije na pamet, da zavrneš reprezentance. Tako da, to bi je bilo eno od vodil vedno. V teh 12 letih si zamenil koliko let selektor, kjer ti je bilo nekako najlepše? Z vsemi sem se dovolil super, nočem niti ne morem nobenega izpostaviti, tako da sodelovanje tako s selektorji kot s košarkarsko zvezo, z vodstvom košarkarske zveze je bilo vedno na najvišjem nivoju in v tem trenutku bi se jim tudi rad zahvalil njim. Se še spomniš svojega debija? Ja, uradnega ja. Jaz mislim, da so proč Pani tu v Ankari, sicer smo zgubili, ampak sem tudi dobil par minut priložnosti, kar je bilo vesolje za mene takrat. A si kdaj ste deloval pri pripričevanju soigralcev, ko niso mogli, želeli za reprezentance igrati, so bi kdaj vključil te akcije, da si koga poklical, kdaj? Ne, vedno smo govorili, seveda, ampak nikoli nisem hotel vplivati na nobenega igralca, na njegovo odločitev, zato ker pač, to ni moja vloga, niti ne želim, da bi koga pripričal za igranje za reprezentanco, kajti če bi potem se karkoli zgodil, seveda si pri tem sodeloval slabega, dobrega in nisem želel nikoli biti pač del tega pripričevanja igralcev za reprezentanco. Komu si pa zdaj najprej sporočil to odločitev oziroma kako si sprejel to odločitev, da se posloviš? Ja, seveda. Mislim, jaz sem sprejel svojo odločitev in sem čakal vse do tega, ko sem prišel nazaj v Slovenijo. Prvi smo se dobili seveda z selektorjem, z Dovcem in na košarkarsko zvezo, z vodilnimi iz košarkarske zveze in njim sem seveda prvo sporočil to odločitev, ki mislim, da je bilo tako najbolj korektno. Seveda, pol ure prej so dozvedeli tudi moja familija. Če prav razumem, si prišel na sestanek že odločen?
nisi pusto prepričal, oziroma so te prepričvali? Oziroma... Ne, tako kot sem rekel, moja odločitev je bila že nekaj časa dokončna, samo moja in tako je tudi ostalo.